Poleti je vzpenjača počasi drsela nad zelenim morjem smrek Pohorja. Gojzarji blatni še od prejšnje nedelje, otroci pa nestrpni. Med smrekami je visel vonj smole in tople, mokre zemlje, ker je gozd še vedno dihal včerajšnji dež. Pri kočah je bilo pa vedno živo. En je igral harmoniko, drugi je mešal karte, tretji je že ob 11 naročil špricer. Na domu Miloša Zidanška so letovali otroci, dnevi pa so tam tekli v svojem poletnem ritmu. Ko je prvič pobelilo vrh, pa je gor začel laziti celi Maribor. Pri vzpenjači gužva že zjutraj, smučke na ramah, nekdo je nosil sanke, nekdo zavite sendviče, kabine so pa škripale čez gozd, pod tabo pa same bele smreke. Šipe zarošene, vonj po mokrih rokavicah, cigaretih, pa čajo iz termovke. In pol tisti moment, ko si stopil ven na sneg, tišina, samo škripanje pod nogami, pa veter. Takrat še ni bilo vse porihtano. Pancarji so žulili, ampak ljudje so zdržali gor do mraka. Če te je zeblo, si šel za 5 minut v kočo, pol pa nazaj na sneg. Zlata lisica pa je bila pika na i. Celo Pohorje je brnelo, transparenti, zastave, folk nagneten na progi. Ko je smučarka priletela mimo, si najprej slišal res smučke. Mi pa smo se drli, hop, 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 hop. Tisti dnevi so imeli neko posebno energijo. Ko da smo vsi na Pohorju pripadali istemu svetu. Zvečer je belvi svetu skozi sneg, na oknih para, notri muzika, pa smeh. In neki med tistimi zasneženimi smrekami, škripanjem snega pa smehom pred kočami, je ostalo nekaj, kar še danes čuti vsak, ki gre na naš breg s pravim razlogom.